pozdrav tudi od naju. Sva Estera in Dani Stojko, mož in žena, in zadnje leto intenzivno pojeva na kakšnih porokah, različnih prireditvah. Zdaj boste pa slišali seveda eno zaljubljeno, Ti si moja ljubezen. Dobro vem, da si nekje tisti fant iz mojih sanj in da boš nekoč k meni našel pot, ker del tebe sem samo. Dobro vem, da si nekje tisti fant, ki čakam ga. Dolge te noči, vsa ta leta že, naj srce te prepozna. Ti si moja ljubezen, skrivnostna in lepa, ki v srcu jo nosim s seboj. Ni mi mar za ovire, ti moja si sreča, naj končno ti stečem v objem. Ti si moja ljubezen, skrivnostna in lepa, živela bom srečna s teboj. Le zato, ker te ljubim, živim le za tebe in ti boš presrečen z menoj. Le zato, ker te ljubim, živim le za tebe in ti boš presrečen z menoj. Hvala lepa. Najina naloga pa je, da poveva kaj več o zaljubljenosti. Dani Lihnej ni želel govoriti, bom pač jaz, ne? In sicer midva sva se spoznala, ko sem jaz imela 16 let, se pravi, sem bila še zelo, zelo mlada in lahko točno opišem, kako je to bilo, ker pri nama je šlo vse dosti hitro. Po 18 letih me je Dani že zaročil in jaz sem bila v bistvu takrat 4. letnik gimnazije in sem prišla cela vesela vraziti, jaz sem zaročena. Moji sošolci pa so žolke čisto zaprepadeni, kaj meni jasno, a sem sploh normalna. In tudi doma sem tako, v redu, to malo Estera živi v svojih oblakih. In v bistvu sem prav razmišljala, kaj je zaljubljenost. Zaljubljenost je lih to, da si ti čisto v svojem svetu in ti je popolnoma vseeno, kaj drugi mislijo. In to je tak poseben občutek in zelo, zelo lepo obdobje. Tako da ta zaljubljenost je sicer potem malo minila, pa kdaj pride na plan, pa spet ponikne, ampak to je v bistvu čisto normalno. Tako da zdaj bom pa povabila gor naš otroški zborček. Zapeli bomo pesem Na travniku, ki jo je napisal Adi Smolar in je zelo, zelo lepa in govori ravno o tem, o zaljubljenosti in kako potem postaneta fant in dekle, tudi starša. Zdaj pa otroški zbor, pridi gor. Evo, prva pevka, bravo! Ploskati, veliki je bil, veliki. Evo, odlično. Pevci smo pripravljeni. Odlično. Pa kar začnemo.
Naokrog so črički peli, soncu, ki je grelo svet, kot da bi bili veseli, ker nov zemljan je bil spočet. Ko otroka sta dobila, sta ljubila se še bolj, sta vzgajala ga in učila, da že malo je dovolj. Večkrat so pohajkovali, šli so tja do travnika, ko so ga občudovali, pa sinku vedno rekla sta, kaj, glej, ta naš svet, tako je kot lepe sanje, življenje imej za prekrasno potovanje. Grde stvari naj ti te radosti ne vzamejo, ker srečni so le, ki srečo res dojamejo. Leta mirno so jim tekla in otrok je fant postal. Pazi na vse sta mu rekla, ko se je v svet podal. Lažnemu blišču ne nasedaj, ti se spomni travnika, le pravih se vedno zavedaj, pa te bo sreča spremljala. Glej, ko si umetjem, kdo baha se, meni to se čudno zdi. Mislim si, kaj kažeš nase, zanimiv si, kakor si. Jasno svet drugače gleda, pa kaj če denarja malo imam, na bližnjem travniku posedam, pa govorim, kako lep dan. Glej, tako je lep kot lepe sanje, življenje imej za prekrasno potovanje. Grde stvari naj ti te radosti ne vzamejo, ker srečni so le, ki srečo res dojamejo. Ki srečo res dojamejo. Hvala lepa in zdaj še zadnja pesem, ki jo bojo pa zapeli samo pevci. Mi smo otroci enega sveta. In ko smo se učili to pesem, jo vmes tudi drugačne spoštujemo, se pravi, smo si razlagali besedilo in sem jim pokazala video posnetek od Nika Vujčiča, se pravi, ki se je rodil brez rok in nog. In od takrat naprej vsakič, ko imamo pevske vaje, takrat so bili v bistvu toliko navdušeni in so zdaj vsakič, kdaj bomo gledali spet tistega fanta. In tega fanta si bomo večkrat pogledali, lih s tem namenom, da nobena težava ni toliko težka, da se jo ne bi dalo rešiti. Če zmore Nik Vujčič, zmorimo tudi mi. A je tako? Ja. Zdaj pa mi smo otroci enega sveta.